Dobrodošli, Sloka Zinka tukaj, danes sem sam in delam nekaj posebenega. V glavnem, odločil sem se, da grem sprobat video narediti turnir slotov. Kot vidite, pred vami je, se pravi, Pragmatic proti Hexo Gaming providerih. In izbral sem 8 iger, meni so ene izmed najboljših, najljubših, in jih bom testiral, kdo je boljši. V glavnem, Hexo Gaming proti Pragmatic Playu. Pa kar začnimo, najprej imamo, se pravi, Wanted Dead or Wild proti Pragmaticomu, v bistvu ista sta, čist na isti način, v bistvu Pragmatic je sicer malo pofejkal. Pa bomo kar sprobali, se pravi, enak denarja bom vložil v njih, se pravi, najprej gremo Wanted Dead or Wild. Sicer je, ta je ful bolj volitilen, se mi zdi, ampak lahko ful bolj odbije, ne? In bomo sprobali, kjer, a je od Pragmatica ali od Hexo Gaminga. In kdor bo zmagal, dobi mesto tudi na thumbnailu kot glavni slot. Zdaj, jaz imam sicer raj Hexo Gaming, več mi plačal pa to, ampak bomo videli. Problem je, da so ful volitilne, pač ful je on, riskantno. Tako da ja, v glavnem, evo, za 40, pač 40 bojo vsi baj, danes ne bomo pretirali, Ulej revolori. Danes ne bomo pretvarjali zapravljanjem, ker 40 je najboljša taka, da jih se lahko primerja. V glavnem, to že težko on ujel. Pa šele, na prvom spinu smo! Bravo. 40, evo, smo že skoraj potrojili denar. Upajmo, da še kaj, še eno, da butne. Ker jaz realno tukaj navijam za Hexo Gaming. Vam je verjetno bolj znan, pa bolj imate radi Pragmatic Play. Bomo videli, v glavnem ja, zdaj tole so bolj dead spini in vse ostalo. V glavnem, super. 103, v glavnem zapisal bom tukaj rezultat, zdaj ne vem, a tole jaz že čist obladam. Ed set, wanted dead, je 103. 103. Še malo, da vidim, če zaprem, Se pravi, 103 pa mogel v bistvu banankrat, tako, jo. Banankrat bom mogel napisati. Se pravi, se moram zapolniti 103. Najbolj, da je kar slikanje s tole, da nam pozabil. Evo, 103. Takole proti Wild West Duels. Evo. V glavnem video, tale video malo daljši, kakor ponavad. Ponavad naredim kupa samo okrog 10 slotov, tukaj le bo malo dlje trajal. Upam, da bo te užival. Koliko je tale bolj na glas slot, mate. No, zaenkrat Pragmatic zelo slabo kaže. Večinoma so dead spin. Tole je... 50... Ne. Tak potencial na konc stiglo naš. Ne spet 50x, a ne no. Kako 50x, kako 2x premaga 50x, kje to vidiš? Vidimo volitilnost na tem slotu. Prav 5, to je ultimate volitilnost. V glavnem, zdi se mi, da... Da se Pragmatiku ne piše dobro. Saj na začetku. Se pravi... Takole. Zdaj pa vpišemo rezultat. Wanted Dead 103.
Tale pa, nisem spoštovljiv, 11.50, se pravi, 11. Evo, submit scores, Wanted Dead je šel naprej. Se pravi, zdaj imamo Undead Fortune proti Sugar Rush. Gremo najprej, se pravi, Undead Fortune spet, ker je od Hexo Gaminga. Spet bomo naredili 40 buy. Kolikor sem že rekel, ja, danes samo za primerjavo, da res vidimo kako bo, delamo te malo manjše baje, čeprav balance imam, ampak sem rekel, da 40 je najbolj taka. Spet dober start. Dajmo, bravo, evo, fuj, money back je že. Dobro. Bravo, evo, 3 so še odprti. Dobro, 3 imamo odprte, 3 imamo odprte. Zdaj rabimo en un, da odpre, dajmo, da odpre. Ne, konc, glavno money back približno. Koliko je, 56. 56, tam sam, da nam zabo. Ole. Zdaj imamo pa Sugar Rush, če se ne motam, no? Ja, Sugar Rush. V glavnem tega ne bo težko prehiteti, ker je v bistvu dal samo malo več kot money back. Ampak Sugar Rush je tudi močno volatilen slot in lahko zelo hitro zgubi. Zelo hitro se da zgubiti denar tukaj. Glavno, tukaj najbolj pomemben retrigger, da dobim. Pa še to, ponovat ni nič. Zadnje čase na tem slotu nimam sreče, vidim. Ampak zelo je to kar decent početek. Začetek. Spet trda prede k pragmatiku. Uf, evo, no, o tem sem govoril, niti približno, se pravi, pragmatik ni nič naredil do zdaj. Se pravi, kako je... Zapišemo rezultat, Undead Fortune plačal 65, pa tale, koliko 3 evre, pozabam pogledati, 3 evre 90, 4, no, dejmo, nejmo bo. Bravo. Tole pa je skor. Wisdom of Athena, en izmed mojih najljubših slotov od Pragmatika, lih nov je, pejte ga sprobat. A ja, pa moram povedati, PlayStation 5 giveaway še kar poteka. Pejte na moj Instagram profil RockZajc, dolje v profilu, kliknete na linku bio, sledite navodilom in vas dodam v giveaway. Pa še, če hočete te igre sprobati, so tudi v mojemu Instagramu, 250 free spinov, dobite pa 100% na prvi depozit. Ja, no, zdaj pa nadaljujemo s turnirjem. Wisdom of Athena, ja, to je en iz, po mojem, ta zadan od Pragmatika slot, ki je prišel, se pravi, najnovejši. Spet 40 buy. V glavnem tukaj važno, da se čim več podira,
tele odpiramo, plus čim več je treba, kot čez prgrencu je treba dobiti in. Glavnem tole je zelo slabo. Ne vem, pizdaj, da mi v pragmatiku sem denar vzel. In to vsi skup po 3 evre. Je že konc. Jo, pa imamo spičen, odličen rezultat Pragmatic Playa. Divje! Proti... proti Magic Piggies. Evo ga, tukaj ga imamo. Tole spet bo zelo lahek rezultat za presešt. Tako da Magic Piggy, vem, da to znajo, komod. Odpiga, prav? Imamo, evo, eno zvezdico, zdaj, rabimo na prvemu. Čim več, dej denar, bravo. Enka, 25-ka. V glavnem zmagal je že. Več kot 3 evre je dobil. Zdaj pa sam še upamo na čim več denarja nazaj. Ajde. Yes, to, videl, respekt, da ni zdal valda. Ajde, dej, to pomož. Na polovici smo. To! Da ne, tako da zvezica. Ne, toliko malo je dal. Dobar, ampak še vsem super. Daj me zlobo, prav. Daj, živalj, ti je tudi v redu. Koliko to denarja. Evo, money back. Daj pa daj, ajde, še en klobuk. Še en klobuk. Glavnem, zdaj le ni nič kaj posebenega, ampak ja, kot vidite, nas Hexo Gaming veliko bolj spoštuje. Glavnem, napišemo spet rezultat. Se pravi, 3 evre za, ne, se pravi, tle je zdaj 2,5 evra za Wisdom of Athena, pa Piggies, ne, 30. V glavnem, samo še Sweet Bonanza lahko Pragmatiku prinese zmago. Zadnja šansa za Pragmatik, pol se bojo povdarali Hexo Gaming med sabo. Ajde, Sweet Bonanza, aha, se imam. Tako je tukaj, malo sem mikrofon butnil. Opa. Ajde, Sweet Bonanza, pokazala nasprotniku svojemu, da so redna. Aha, kakor vidim, bo tole šlo vse mem. Grozen performance Pragmatic Playa, to pa res težko toliko malo vidiš. Posod. Very, very poor performance. Onec, evo. Ta je zmagovalka od Pragmatic Playa, v bistvu. Z 11 evrov. Wow. Prav, spet slikam. Da idemo nad sprotnika. Bo pa
Hand of Anubis. Hand of Anubis. Kupil bom tata drug baj. Evo, kolica 40. Pa da vidimo, če tole malo super turbo vklopam, to da nabere te multipla... 25, bravo! Evo, 25, to smo dobil. Bravo, še eno. Zdaj bom to malo stavil. Zdaj upam, da dobimo uno, vse splošni, pomnožavam. Splošni multiplier, ajde. Zdaj bi bo super, sploh da me za 30 to. Tudi na sej dobro meče. Si, bravo. Ajde, zdaj sploh rabimo, dajmo. Ti si bolkec. Sto. Dej tukaj lavo rabimo, lavo pa pa čim bolj ne. Še taj premagala si, še taj premagala si v bonanzo. Prav z 11 proti 25. V glavnem, poglejte si rezultate prvih igr. Ne, narobe sem napisal, ne. Joj, čaki, takole. 2, 5 pa 11. Evo, takole. V glavnem vse komplet so zmagali Hexo Gaming. Zdaj pa se bojo še one med sabo udarili. Se pravi, do finalista. Mislim, da vsaj kakšen prišel pragmatik play, da se malo še tepejo naprej, ali ne. Vse smo pregazili s Hexo. Se pravi, zdaj je... V bistvu bi šel lahko kar še enkrat handle v nubi slike, sem jo naštiman ga. Čak, zdaj nisem pogledal, Hand of Anubis se udari proti Magic Piggy. Mislim, da je volitilno slih tam tam, tako da pojma nimam dobo zdaj. Dajmo spet malo super turbo. Dajmo, upam, da nam zdaj sam tohle beden video, da smo... nazaj vračajo denar ali pa čist zgubim. Dajmo, en put win rabim. Bravo. To me je nekaj dobro naredil. Ne. Bravo, 7. 7 proti... Bomo videli, Magic Piggy. Evo jih, fante. Nič me ne spuca, nič, stari, nič. Sami bedni baji. Kaj, pragmatik je sploh razočaral, to nisem mogel verjeti. Okej. Na sam tam je putno. Ajde, daj zdaj klobuk, pa dolar mi daj. Ajde, dolar, nujno, bravo. Ajde, dobro x-e. Very, very terrible, very... Aha, saj dobro je pomožil. Pravzim vam skor money back. Lej, kol klep polne tole sam. Prav Piggy zmagajo. Napišem rezultat. 3-1. Ne.
Tele imamo 7, pa 31. Magic Piggy so v finalu. Se pravi, zdaj pa Wanted Dead proti Undead Fortune. Pam pa. Undead Fortune. Isto je en izmed najljubših slotov zame. Tukaj, ker sem prišel, prvič sem prišel na to stran igre, to bo se max vid. Na temu bonus baju. Kakšni baji, no, denar se zgubla, alo. 41, ma. En euro. Proti Wanted Dead or Wilda, ne? Smo rekli. Opa. Da je zdaj zadnja šansa, ne, pred zadnja šansa, da me knjig izpuca. A, bo. Evo, vidimo, alo, prej si dobro delal, ti si mi edini spoštoval, 102, če se ne mota mi je dal. A 103, neki tacka. Glavnom, ajde, dejmo. Malo se postrelajte. Nič. No, v glavnem premagal ga je že. Gre v finale. Se pravi Magic Piggies proti Wanted Dead or Wild. A poježe kaj? Ne, nisem. Ne, krali, kaj s tabo, kaj krali. Nebitno, pa 3 sem dobil, no. 15. V glavnem, prav takole 15. Pa ena. Evo, imamo finale. Wanted Dead or Wild proti Piggy. Se pravi, bom tukaj kar še eno kupil. Ajde, malo manj dead spinat. $0.60 ne bo povrnilo denarja, ki smo ga zgubili v temu videu. Aj kaj inač, jo. Pa što hovi, aj 10 je nekaj. Totalna nula. Glavnem ropajo me sloti na polhno. Tole bo za Magic Piggy mači kašel, se mi zdi. Magic Piggy. V glavnem, če zdaj le zmagajo, bom poj še en malo močnejši baj na Piggy za finale naredil. Se mi zdi, da zmago imajo že tle. Ker zelo lahko je premagati Euro 30, ki ga je dal Wanted Dead. Štiri zvezdnice. Bravo, ne, sam ne se kaj.
kaj sam po eno pol ute. Dao? Ne, omi... Ne, vaj. Spali. Malo ti zelo dost ne bi tam. Dobar, neki je. Še en kol. Ajde, ena stvar, da me izpoštuje, no. V finalu si, mater, performaj, v finalu. Uf, daj klubu. To! Wow. To, to je finale, evo. Wow, to bo bo nekaj za vse. Bum, bum, bum. Denar, evo. Magic tudi zasluženo. Bravo. Evo, zdaj, kakor sem rekel, če zapišem rezultat. 1:99. A je 99? Ne vem točno. Ja, 99. In moj mamo zmagovalca Magic Piggies. Tako da ja, zdaj, kakor sem rekel še enkrat. Kog gremo, ne? Meni se... Evo, 120. 120 baj za finale. Na pigi, kad so si zaslužili zmago. Ajde, dejmo zdaj. Cash, ne. Au. Ne, sam ne to ne. Bravo, bravo. Dej zdaj, ale, zdaj pa klubuke začel. Klubuke, klubuke. Tam še 4 skini. Dobro, vse tap je dovolj. Bravo, Tiger. Zdaj pa rabimo klubuk, klubuk. 120 baje, zelo lahko konkretno plače. Sam da je klubuk. Sam prv spin je bil. Ti se mi, da imel v skema. Zdaj tukaj za zvezdica padla, pa da je tole na kila. Pa je šlo 119 evrov. V glavnem hvala, kad ste gledali. Hexo Gaming je pomedil z pragmatikam. V glavnem, ja. Če hočete sprobati, na mojemu Instagram profilu je link do igr. In dobite 250 free spinov, pa 100% na prvi depozit. Plus vključujem vas v giveaway za PlayStation 5. Ja, malo razdelila. Čau.